na 10. točko, to je letno poročilo javnega podjetja Kanala DOO. Najprej bo podal mnenje Mateja Vodka. Ali bo kar prepustila komunali? Kar si Lepo pozdravljeni, jaz bi sam PowerPoint prosta. Se dogaja. Komunala bo pa čestelo. Hladne časti. Pa še enkrat na naslednji smo. Ne, smo že skočili doma. Mogoče še več. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Zdaj začeli bomo z letnim poročilom našega podjetja. Mogoče za začetek, čisto splošno izpadljamo, da ste se vsi potegnili potrati, tako da naj bi nekaj reflektiramo še izpadne. Skratka, prejšnje leto je bilo kar precej izzivov polno. Bom rekla od tega, da so stroški materijala, stroški storitev, med materijalom bi predvsem poudarila stroški energentov, goriva, elektrike. Recimo primerjati z letom 2021 je šlo v lanskem letu za dobrih 600 000 evrov gor samo elektrika. Potem seveda se je že tretji zaporedoma dvignila minimalna plača, tako da smo morali kar veliko naporov usmeriti v to, da smo uspešno skrmarili skozi leto, bilo je tudi kar neki taki daljši drugiški podsotnosti. Skratka, je bilo potrebno kar nekaj manerov, da se je leto uspešno na koncu tudi speljalo. Zdaj lani je bilo prvo leto, da smo celotno leto izvajali dve novi službi oziroma tri, se pravi vzdrževanje cest, javnih površin in pa javne razsvetljave, tako da smo dobili občutek, se pravi, kako to zgleda po celo leto neko dejavnost upravljaš, ker je to potem tudi neko merilo, bom rekla, kako delati naprej. Smo nekaj inšpekcijskih pregledov dali, često predvsem je bilo vezano na pitno vodo, vse uspešno prestali. Poslednje leto je bilo tudi v smislu javnih naročil, bilo je veliko javnih naročil, zahtevnih javnih naročil, tako da tudi to smo dali skozi. Drugače pa v bistvu ves čas delamo na optimizaciji procesov, na digitalizaciji tudi. Potem, recimo, zaposleni so tablice dobili, da se tudi na terenu fantje, že pregano počasi, da več se s papirji izvarjajo pa samim delom, ampak na ta način lahko tudi nekaj analize potegneš za neke optimizacije in podobno. Zdaj bi prišla kar na direktno enote, na skrbi s pitno vodo, je v bistvu naša prvotna skrb, to je ves čas poudarjanje kakovost pitne vode. Skrbeli smo za kakovost pitne vode, vzorci so bili v redu, ravno tako smo se pravi skrbeli za to, da so se priključki menjali, priključki so se menjali predvsem ob raznih večjih oziroma ob investicijah, kar je usklajeno z lastnikom. Vodomere smo menjali, v letošnjem letu je bilo mogoče glede na pretekla leta malo drugačen pristop, kar se tiče sektorja za investicije, kajti na podlagi preteklih let smo se odločili, pa v bistvu na podlagi razpoložljivega kadra, pa razpoložljive infrastrukture v smislu strojev in podobno, smo se odločili, da bomo izvajali zaenkrat predvsem inštalacije vodovodne, tako da se je kar nekaj tudi na tem področju potem naredilo. Tukaj vidite, zgradil se je vodovod oziroma obnovil Črnečeva cesta, potem Obrtna ulica, Zahod, Gornji Obrež, pa še cel kup enih drugih stvari, ne vem, Drame še Krajec, Podgrečeno. Jaz bi se tukaj mogoče samo na hitro navezala na vprašanje, kaj je bilo prej. V bistvu, to sem že večkrat povedala, še enkrat poudarjam, mi vsako leto pripravimo poročilo o stanju infrastrukture in konkretno tudi, kar se tiče vodovoda, kot, bom rekla, upravljalec, glede na stanje na terenu, ko imamo pregled na tem, predlagamo vsako leto lastniku, da sedimo potem skupaj na sestanku, kateri odseki so recimo kritični in kateri odseki so najbolj primerni za
za sanacijo. Potem se pa lastnik tudi skladu seveda za proračunskimi postavkami se odloči, kaj bo šlo v sanacijo. Tako da obstaja dejansko tega. To je mislim, da celo za 8 milijonov ali nekaj takega je to, kar bi bilo vse potrebno še na vodovodu narediti. To je nekaj od merilnikov pretoka na posameznih območjih. Skratka, cel kup tega je to, kar mi opažamo, da bi moralo biti urejeno, telemetrija in podobno. In se to potem usklajuje pač vsako leto. In ta prioritetna lista dejansko obstaja. No? Mogoče samo za intermeso, da že sproti odgovorim na vprašanje. Pa če gremo naprej na odvajanje in čiščenje odpadnih voda, torej v lanskem letu smo v skladu z programom očistili vse kanalizacije, kar je bilo planirano, spodali smo vsebino greznih, imali komunalnih čistilnih naprav, kjer je bilo, bi pa poudarno mogoče zadevo, da opažamo tudi pri čistilnih napravah, da se starajo, recimo Brežiška, ki se nam vide nova, pa je že 15 let stara, ker se pojavljajo se okvare, je potrebno posledično tudi več stroškov vzdrževanja. Tukaj ni bojazni za čistilne naprave, ki ne bi v redu delovale, ker se pač sproti sanira tisto, kar je za sanirati. Ampak načeloma pa opažamo ta trend staranja. Potem pri zbiranju odvoza odpadkov smo v preteklem letu dobavili tole vozilo s jepom za se pravi prevoz 35 kubičnih zabojnikov. To je bilo še iz javnega naročila iz leta 2021, ampak je ga dobava v preteklem letu. To je bilo tudi, to vozilo je bilo v bistvu do strani občine je bilo kapitalizacija več 80 000 evrov. Tukaj vidimo, da se je tudi v preteklem letu so se kopičile količine odpadne embalaže. Tako bom rekla, se pojavlja na intervale, se nabere, ščistimo. Jaz upam, da se bo to na državni ravni kratkem kaj uredilo, ker ni v redu že tudi iz požarnega stališča požarne varnosti. Je pa lastnik, občina, je v preteklem letu v bistvu zgradila ograjo, tukaj okoli, se pravi, da zdaj, ko pridemo na boljšt, celo najdemo gorivo v rezervarjih, pa akumulatorje v avtomobilih, pa prej se tudi to dogajalo, da pač skoro vredno v njem bazi smo ostali brez goriva in podobno. Pa še mogoče ena stvar, ko bi izpostavila, je ta sortirna analiza. To je sortirna analiza, se zdaj mora zakonodajno vsako leto dela, to tudi predstavlja nekaj strošek vsako leto. Se pa kaže, da se je, se pravi, nekoliko zmanjšala, to ni zdaj ne govorimo bistveno, ampak glede na mogoče 3-4 leta nazaj pred koronskih času, se pravi, učinkovitost plačevanja. Vidimo, da je še kar precej bija noter, nekaj embalaže, noter tudi med mešanimi komunalnimi odpadki, tako da intenzivno smo že v lanskem letu, pa letos pa tudi naprej delali na tem, da bodo uporabniki čim bolj ločevali. Kar se tiče urejanja in čiščenja javnih površin in vzdrževanja cest, je v bistvu, tako kot sem omenila, da lani prvo leto, da smo v celoti izvajali, tudi tukaj se pripravijo programi, ki jih tudi vi potrjujete in se potem na podlagi teh programov se določi skupaj z lastnikom, pa letos ponovno tudi skupaj z krajevnimi skupnostmi oziroma že v preteklem letu, kaj se bo izvajalo v prihodnjem letu. Tako da to je ta program, ki ga uporabljamo, e-ceste, s katerimi v bistvu lahko v vsakem trenutku tako mi kot lastniki preverjamo, kje se enote nahajajo, kako dolgo so se tam nahajale, kaj so točno počeli, se pač pri tega dnevniki vodijo. Tako da je tukaj pač se pravi, se odvijajo aktivnosti. Tukaj se recimo ta slika, kaj se vidi, da smo pretekle leto na določene lokacije dobavili koške za ločevanje odpadkov, se pravi, da se lahko različne frakcije mečejo, niso več enotni koški. Nabavilo se je tudi kar nekaj osnovnih sredstev, ki so pač namenjena tem enotam. Drugo pa v preteklem letu je bilo predvsem na enoti cest, je bila nekoliko nižja realizacija, to je bilo pa nižja realizacije zimskih služb. So se pa tudi sestavni z dvemi skupnostmi izvedli. V lanskem letu je bilo še nekaj zapletov, jaz pa verjamem, da zdaj
da takšnih problemov več ne bo, oziroma vas pozivam res, pa ne samo zato, če so kakva vprašanje, karkoli, da pridete vprašate, se pogovorimo in se reši na hitro zadeva. Potem pa še, kar se tiče ostalih dejavnosti, bi mogoče izpostavljati še vzdrževanje javne razsvetljave. Tudi tukaj smo mi izvajalec, imamo podizvajalca. Zavedamo se, da je bilo v lanskem letu na tem področju nekaj težavnih zaostankov. To smo zdaj v teh prvih par mesecih letošnjega leta smo te zaostanke bistveno zmanjšali. Je pa potrebno vedeti, da tako pri urejanju in čiščenju javnih površin, vzdrževanju cest kot pri javni razsvetljavi, v bistvu smo tudi mi vezani na proračunske postavke, ker je treba se pravi, se to na mesečni ravni usklajujejo tudi plani. Zato je treba res natančno proučiti, katero skupaj seveda z lastnikom na mesečni ravni, kaj je nujno, kaj ni nujno, spravi neko prioritetno listo, tako podobno kot na vodovodu, ker včasih tudi luč srpne ni samo luč, je lahko kakšna težava na razliščih, je potrebna večja investicija, tako da tukaj prosimo za malo za potrpežljivost, ampak rešujemo zadeve in upamo, da bodo pač čim bolj tekoče zdaj se to zgodaj potekalo. Glede projektov, tudi vsako leto te projekte izvajamo, zdaj nekih novih projektov večjih ni bilo. Nov komunalko je šel, drugače pa to projekti, v bistvu, s katerimi, kar je tudi naša zakonska obveza, moram reči, pa tudi sklopo projektov se tudi kakšno osnovno sredstvo nabavijo, pa karkoli in se na ta način tudi v večini tam 80% financira, da se ne Evropne države. Drugač pa smo še vedno po šolah, izvajamo razne projekte. Skratka, je zelo pomembno ravno zaradi ozaveščanja uporabnikov, kajti tudi na koncu bolj bomo ločevali, bolj se bo to na položnicah poznalo. Mogoče še poslovanje v letu, prihodki 8 milijonov, približno 600 tisoč evrov, odhodki 8 milijonov 500 tisoč evrov, rezultat pred obdavčitvijo 63 tisoč evrov, po obdavčitvi pa 27 tisoč evrov približno. Podjetje z delkom je pa zaključilo leto z rezultatom 4743 evrov. Tako da to bi bilo z moje strani vse, kar se tiče letnega poročila. Odpiram razpravo, naj gre v odbori, če želi Aleksandar Gajski, pa kar nekaj. Ja, v imenu našega odbora lahko rečem, da smo to točko obravnavali in v bistvu posebne razprave ni bilo, glede na to, da gre za poročilo za lansko leto, se ne da nič spremeniti, tako da v bistvu je to nekaj pripomb sicer, ampak poročilo je to soglasno potrjeno. Hvala, finance. Seveda smo tudi obravnavali to točko, podobno kot da je kolega tako državljeno razpravo glavo, ampak bolj točne narave, skratka, pač ne moramo spomniti nekaj za nazaj, da aktivna debata glede ostalih točkov. Zdaj pa odpiram razpravo. Še kdo? Dobro, prije, prosim, na kar se stane v prvo. Hvala za besedo. Slično. Ja. Tako kot je bilo že rečeno, letno poročilo je že dano, strinjali smo se z poročilom za nazaj, tako da jaz na to nimam pripomb, glede na to, da so pa prioritete za sanacijo narejene, pa se mi zdi, da bi prav, da so nam tudi predstavljene kot občinskemu svetu, da vidimo, kaj so prioritete v naši občini. Sem pa gledala za nazaj, pa se bila poročila dana, primerjave nekaterih podatkov, pa ne vem, če pravilno vse gledam ali ne, ampak to na hitro malo Brežice in Sevnica, glede na njihove čiste prihodke,
Sevnica 700.000 večji za leto 2022, poslovni izid nekoliko nižji, ampak niso to bistvene številke. Stroški dela 700.000 nižji od komunalne Brežice, število zaposlenih Sevnica 69, Brežice komunala 100 zaposlenih, recimo komunalni odpadki zbrani na kilo prebivalca enaki, Brežice 304 kg na prebivalca, Sevnica 309. Zdaj, gostota naseljenosti pri občini Brežice 91, pri Sevnici 65. Moje izhodišče je samo v tem, da mogoče določene stvari so tukaj za primerjati, glede na to občina Brežice ima dejansko večje število prebivalcev kot Sevnica, ampak kljub vsemu mi ni čisto jasno, glede na učinkovitost poslovanja. Po eni strani imamo večje število prebivalcev, pa nižje prihodke od komunale, pa bistveno višje stroške zaposlenih, stroške dela. Zdaj, ali imamo prenizke prihodke, ali pa so naši stroški dela pač previsoki. Naš predlog je bil že prejšnjič in se nagibamo k temu, da se pripravi predlog optimizacije poslovanja in mogoče naredi primerjava z neko komunalo, ki se vam zdi primerljiva. Jaz sem to pač na hitro malo potegnila, lahko da so moje izhodišča tudi napačna, ampak tako kot smo že rekli, smatramo, da je prostor za izboljšave in bi bila naredil tudi kakšen prostor dejansko, da se določeni stroški namenijo še bolj učinkovito izboljšavi vodovodnega omrežja, glede na te podatke, ki sem jih na hitro nanizala, pa jih lahko vsak pogleda na Hajdesu. Tako da, to je moje izhodišče glede teh stroškov, si pa želim, tako kot vsi krajani po moje Brežic, da je storitev čim boljša, čim bolj učinkovita, da pobiramo odpadke ne enkrat na 3 tedne mešane, ampak jih pobiramo enkrat na teden, predvsem na 100 žoli večino po moje v poletnih mesecih, tako da to je moja pripomba, da mogoče se vseeno poišče še kakšna optimizacija na tem področju. Hvala. Hvala. Igor ima repliko na dodatek? Ne. Stanka, veste. Hvala lepa za besedo. Hvala za predstavljeno poročilo. Lahko povem, da določene storitve komunalne Brežice lahko oziroma celo poudarjam kot krajani in uporabnik tega, da so se izboljšale in celo lahko rečem takrat, kadar pride do kakšne okvare na hišah, nimam informacije, vsaj ne globokega, da bi zadeve bile neodpravljene, kar se da učinkovito. Zdaj, ali pa je to optimizirano ali pa ne, kolikšno število ljudi pride za zamenjavo enega vodomera in podobno, to pa mislim, da bi bilo vredno malce pogledati. Glede na to, da je kolegica Nataša že nekatere stvari z veliko optimizacije povedala, bi jaz postavila še naslednje vprašanje, ki se vidi pri pregledu in celo pri samem poročilu, kako se enormno dviguje število ljudi v režiji, vis-a-vis tistih posameznikov, ki dejansko delajo na operativi, in bi vprašala, zakaj je tako razmerje. In bi postavila še eno vprašanje v zvezi z sodelovanjem z vzgojnim izobraževanjem inštitucijami. Če še vedno delate po sistemu, ko se vi neko zadevo spomnite, potem pa povabite šole k sodelovanju in zavode, ne glede na to, imajo oni te zadeve verjetno delovnih načrtih. Ne, kdo pravzaprav je za te stvari zadolžen, ali imate posebej za to zaposlene ljudi, ali to delate v okviru svoje redne obveznosti dela. Hvala. Še Igor Zorčič? Ja, hvala lepa. Kar se tega nekaj poročila tiče, jaz mislim, da je sicer dobro pripravljeno, z njega lahko razberemo, s čim vse se je komunala ukvarjala, zagotovo pa nekatere stvari imamo, predvsem
manjka tisti del, ki kaže, kaj vse je poznala in v preteklem letu naredila na racionalizaciji svojega poslovanja. To namreč tega ni razvidno iz tega letnega poročila. Je pa hkrati zelo pomembno, glede na to, da tudi danes odločamo o povišanju nekaterih položnic in bi si želel, ko se bo pripravljalo poročilo za leto 2023, so takšnimi podatki notri vnešeni. Vsaj za nas svetite, če ne že potem tudi za sam IPES, kam se letno poročilo daje. Hkrati imam to pripombo, da v tem letnem poročilu ni izkazan, je seveda povsed izkaz poslovnega izida, ki kaže dobiček v znesku 20 000 nekaj evrov, ni pa tistega prenesenega iz preteklih let, skupaj znašata 500 000 evrov. Jaz mislim, da tudi to je ena pomembna postavka za nas svetniki, ko odločamo o tem, kam gre bodisi denar iz proračuna ali pa odločamo o samih položnicah, ki se potem izstavljajo našim občankam in občanom. Evo, to najbolj moja pobuda za naslednje letno poročilo, v tem se pač da ničesar spremeniti. Jaz mislim, da že sama obravnava na občinskem svetu terja, da je to izdelano popolno in da zpravno podatek ni izpuščen. To je za odgovore. Ja, tako, gospod Natašo, ja, tako, mogoče kar se tiče te primerjave s Sevnica. Mi smo v bistvu vsako leto sodelujemo pri primerjalni analizi, ki je izvaja Inštitut za javne službe, tako da potem tudi analiziramo pač stanje, ki ga imamo. Zdaj, jaz natančno z Sevnica pač nekaj podatkov vem, vse pa seveda ne, tudi ne poznam pač vse komunal, kako ne nazadnje kakšno organizacijo dela imajo. Zaradi tega, ker recimo vem, da konkretno pri Sevnici so določene storitve, nimajo lastni zaposleni, mislim, da recimo informatika je podobno, outsourcajo. Tudi da tudi to je recimo zelo pomembno vedeti, se pravi čisto natančno. Ali imajo, se pravi, zaposlene lastne ali outsourcajo določene zadeve. Vem tudi, da imajo prihodke večje zaradi hidravlike, oni so tisti, ki so pač projekt hidravličnih izboljšav, izvajajo tam. Recimo mi se tega nismo lotili tudi zaradi pač tega, ki nimamo ustreznega kadra v tem trenutku, ki bi kar moš imeti, se pravi, vodijo gradelj in podobno. In na trgu jih zelo težko dobiš. Smo imeli razpis, nismo dobili en šov, kar ne nazadnje moš te ljudi tudi plačati. In če jih ne plačaš, ga ne dobiš. Je pa s tem kadrom posod na trgu velika težava. Skratka, to je kar se tiče višine prihodkov. Kar se tiče, to ste pravilno ugotovili, da je tam manjše število zaposlenih, zato ker je tudi imajo v bistvu manjši obseg. Zdaj ne vem, či točno, če podatko tisočano vedo, kar se tiče cest, pa tega, ampak vedno vodovoda imajo bistveno manj kot mi. In tukaj tudi v luči, bom rekla, to govorimo več čas optimizacije, racionalizacije in podobno, naj povem, da smo recimo mi, če gremo že na vodovod, je pred 10 leti je bilo za 319 km vodovoda, koliko smo ga merili 14 delavcev, to je se pravi 22 km vodovoda na zaposlenega, zdaj je pa na 17 plus enega, ki pač hodi po terenu, meri gor, pač to, kar je skladno s Hasapom, je pa 780 km vodovoda, se pravi 46 km na posameznega zaposlenega. Pa mislim, da so tako vse odvare so pač sanirane, tudi to smo v preteklem letu delali analizo, ker nas je zanimalo. In smo razen pač nekih zadev, kjer je bil potreben nek večji poseg ali pa kakorkoli, smo, recimo, mislim, smo delali september, oktober, november analizo, so bile odvare sanirane večina v enem dnevu, nekaj je bilo 2 dneh, ostalo, ne. To pa je še nekaj, ne vem, da je rekel, če se navežem, da pride števcev več ljudi menjati, ne. Načeloma, ko gremo mi menjati, gre z enim avtom, recimo 2, kot vi veste, pa naselju ločeno. Smo pa neki tudi izvajalci izjemoma menjali, tam pa verjamem, da jih je bilo mogoče več, ampak smo zelo pač plačeno po števcu, tako da to ni relevantno. Pri odpadkih bi mogoče še posvagati, ko recimo, mi moramo vedeti, da ko smo opazovali, mislim, ko smo analizirali, malo so primerjalno analizo, je velika, imamo zelo veliko preboj
prevoženih kilometrov na vozilo, skoraj največje med temi analiziranimi komunalami, zaradi tega, ker imamo pač takšen teren. Razpršena poselitev, bolj tudi po hribih in je tudi to treba vedeti. Ne nazadnje, mislim, da čez 100 000 kilometrov se na leto naredi z našimi tovornjaki, gorivo je šlo gor in to se potem poznamo. Potem mogoče tudi tukaj, ko se pravi ta prostor za izboljšave, ko ste rekli, treba je tudi to vedeti, recimo pri primerjavi cene. Mi smo v lanskem letu, glede na predlansko leto, je bilo samo 35 000 evrov več stroškov recimo za vzdrževanjem avtomobilov, ker so avti, dobro, zdaj se malo tudi dolgovozni park na odpadkih, ampak načeloma, recimo samo na Podravskega imamo 200 000 prevoženih kilometrov. In so pač že bil takrat v štartu so bili stari avtomobili nabavljeni in enostavno pač se avtomobili hvalijo. Pol tudi nimajo recimo vsi situacije z Romi. Mislim, da je tam zdaj je šlo gor po javnem naročilu, ko smo ga imeli za varovanje, je samo strošek varovanja boljška 30 000 evrov na letni ravni. To so vse recimo stvari, ali pa recimo mi po našem odloku smo tisti, ki nabavljamo zabojnike, tega v preteklih letih bilo za uporabnike, sicer je to amortizacija, ampak vseeno. Tako da cel kup je enih stroškov, ali pa ne vem, primerjava tale zdaj, sortirna analiza 1300 evrov, pa 1300 pa 1300, to so neki stroški, ki pač nastajajo in jih imamo in sem pripričana, da določenih stroškov nekatere druge komunale nimajo. Imajo pa mogoče kakšne minimum. Skratka, tukaj bi bilo treba res za natančno analizo, bi se morali z direktorjem sjeti pa vse natančno pogledati, da bi videli. Je pa res, če imaš ti manj kilometrov omrežja, če imaš, je tudi potem strošek drugačen. In število zaposlenih seveda tudi, še enkrat. Če outsourcaš še drugačno število zaposlenih, imaš pa strošek storitev na drugi strani, tako da je treba res natančno poznati, kako komunala deluje. Je pa tako, se ne meni še dobro, to vprašanje, število odvozov. Mi odvažamo recimo bio, skladno za zakonodajo enkrat, točno določeno, v katerih mesecih je enkrat 2 tedna, enkrat na teden. In bio je tisti, ki smrdi. Ali pa, da bi bilo treba bolj pogosto. Kar se pa tiče mešanih komunalnih odpadkov, crkva zelena kanta, tukaj pa tako čisti, roko na srce. Če pridno sortiramo, če odnosimo na ekološke otoke, 2krat na leto nimaš parkena stavljeno. Čisto tako, mislim, to moje prenice, jaz gledam po sebi doma, sortiraš, najlažje bi bilo, da imamo odvoz vse skup v eno kanto, ampak sistem v državi tako ni narejen. Ker ne nazadnje nas dražje stane mogoče, mislim, predvidevamo, pa tudi ne, da moramo imeti poseben avto z hijabom za praznite ekološke otoke, pa moramo imeti drug avto za bio, pa eno avto za isti avto za mešane, ampak pač tak je sistem v državi narejen, tukaj pač nimamo mi zdaj kaj narediti, ampak hočem reči, da če pravilno ločujemo, ni potrebe do tem, da se mešani komunalni odpadki odvažajo pogosteje kot na 3 tedne, ki bi samo še povečalo stroške. To sem želela povedati. Tudi tiste komunale, ki se pogovarjamo, ki niso imele tako, recimo, ki so imele pogostejši odvoz, so še glede na 3 tedenske, skoraj vse odvoze. Ker ne nazadnje moramo gledati tudi glede obličnega odpisa in še malo te družbe, da bomo za okolje poskrbeli. Tako da to, potem zdaj mogoče gospa Stanka, ki se najprej za pohvalo zahvalila, smo pohvali zelo veseli, pa moram reči, da jih tudi ni malo. Tako da vse ljudje na terenu trudijo. Zdaj sem mečken vidim. Zdaj, kar se tiče število zaposlenih na režiji, jaz bi želela povedati, da v bistvu smo dobili recimo 3 nove službe, gospodarske javne, nismo na upravi zaradi tega nikogar zaposlovali, smo pač z notranjimi ljudmi rešili, ravno tako smo imeli določene razumanje storitve, ki smo jih spet usposobili notranje zaposleno, ker to izvaja, da smo tudi te stroške zmanjšali. Potem smo recimo, kar se tiče vzdrževanja avtomobilov, povem predvsem vodovodarskih, smo, zdaj imamo tudi vključi racionalizacije, imamo sodelavca, ki ima sicer SP, ki je zelo dober mehanik,
ampak smo zdaj v bistvu v sklopu svojega rednega dela tudi pošravfa te naše avle. Tako da imamo je naš material, se naplačuje zunanja storitev, tukaj govorimo samo na kamionih, na traktorjih, na kombih, ampak te avtomobile. Tako da smo tudi na ta način pač poskušamo res z notranjimi resursi čim več sami narediti. Pa recimo pri, ne vem, lani smo, mogoče nisem povedala, v letnem poročilu, smo zelo intenzivni delali na zbiranju železa, akumulatorjev, vse te zadeve se vse prodajo, lani so tudi zelo dobre cene na trgu dosegale, da znižajo potem strošek uporabnikov, to je tistih, ne vem, 90 000 evrov, kar bilo prihod, ki znižuje stroškov pri odpadkih. Tako da probamo res, tudi neki odhodi so bili, ki jih nismo nadomeščali, zdaj v preteklih letih in pač delujemo s tem, kar imamo. In se res se trudimo pač čim bolj na luči optimizacije, racionalizacije, kako se govori. Je bilo pa tudi napisano, mogoče ni bilo v letnem poročilu, ampak je bilo v tistem zahtevku za cene, konkretno za vode, recimo je bilo napisano, kaj se je naredilo. Je pa tudi treba vedeti, recimo, da dokler so cene takšne kot so, tudi recimo pri omrežnini, spet, mogoče bi lahko elektrike prihranili, če bi se več, če bi omrežje se spravili v boljše stanje, ampak to se plača čez omrežnino in če omrežnina nizka kot je, pač tega to ne more biti. Tudi ne moramo potem, ker je občina financira postavitev invalidnikov na določenih območjih, da se vidijo izgube vode, skratka, neke osnovne storitve je tudi treba plačati. Ne moramo vztrajati na nekih cenah železa, nič žal za to, pa si želec ne vem česa, pač ne gre. Tega se je treba zavedati, žal. Potem, kar se tiče šole, k sodelovanju, se tudi vprašali, mi v bistvu imamo te neke redne programe na šolah, tako da učitelji že kar vejo, ko nas pokličajo, ko nas v svoj urnik vključijo. Smo jih pa tudi, recimo, zdaj sem imela primer, so me klicali z šole dreži, so imeli neko idejo, da bi ne vem, prišli neki predstavi. So oni podali pobudo, jaz sem prenesla po našim službam, ki se s tem ukvarjajo, med ostalim, in smo že zmenjeni za oktober, bomo to vključili, tako da smo zelo odprti, tako da tudi fantje na terenu, kaj pokažejo, kaj ne. Tukaj vedno skušamo, tudi na tem področju s drugimi komunalami, malo povezujemo tudi v luči zniževanja nekih stroškov pri ozaveščanju. Mi smo skozi po posebno, smo spot je bil posnet pro oločevanju s tilno martačom, tudi to se skuša na nek način, tako da se približa mladim, da jih malo mogoče bolj spodbudi, da je tako frajersko narejeno. Skratka, to je to, vključujemo šole na tak način. Pa še, če imamo posebej zaposlenega, koga se tudi vprašal, to je bilo sklopu enega projekta, sem zdaj se ne spomnim točno naslova, že iz preteklih let, mislim, da zadajam poslovje za naravne in zdravje. Niso posebej zaposleni. Prosim. Ne, v sklopu tega projekta je bila zaposlena takrat ena sodelavka in je na delovnem mestu koordinator družbeno odgovornih projektov, ampak to delovno mesto je sofinancirano. Mislim, da 80%. Tako da res skušamo se prijavljati na take projekte, da dejansko imajo tudi občani nekaj od njih, pa imamo vsi občani nekaj od njih. Ali to so pač osnovni sredstvi, kot sem omenila, ali pa ne nazadnje tako zaposlitijo. Ker nekdo se pa mora s tem ukvarjati. Je pa to neko dodatno delo, smo pa dolžni po zakonodaji se s tem tudi ukvarjati. Zdaj pa še mogoče za gospoda Zorčiča, tudi kar se tiče racionalizacije poslovanja, zdaj, jaz ne vem, če ima še kdo kakšne pač konkretne predloge, Ves čas delamo v luči racionalizacije, ne nazadnje tudi glede na to, da zdaj še poslovnih načrtnih potreben tudi osnovnih sredstva, ne moramo razmeniti nujnih nabavljati. Tako da pač se trudimo. Zdaj pač še mogoče imamo kakšne ideje, smo... No, te dobičke, ki strašno govorimo, kako imate prazni dobiček? Ja, imate pa še to... Te količine naše ljudi, da ne bi mislili, da imate vi ne vem kakšne. Zdaj tako, to je bilančni dobiček. Ko so včasih. Jaz se še nimam. Zaenkrat. V glavnem to gre za bilančni dobiček. Se pravi, gre za dobičke preteklih let. Zdaj z letošnjim letom je to okoli 205 000 evrov. Je pa to dobiček, ki ga, bom rekla, nalju ni. Okoli 300 000 evrov tega je v materialkah.
Tista razlika, kaj pa je, ne, to se recimo, to se bo z leti samo še večalo, ker na koncu, ko se je komunale ustanavljajo ali karkoli, so terjatve nične, ampak z leti pač prihaja do tega, da se terjatve višajo, tudi na tem intenzivno delamo. Tista razlika, kaj pa je, pa imamo v bistvu, potrebujemo za se pravi financiranje vlastnih osnovnih sredstev. Recimo, če kupimo kamion, ali pa karkoli, kaj 200 000 evrov, mi rabimo, se pravi, seznamni kredit za 20%, nekje pa ti rabiš vlastnih sredstev, da ti lahko neko osnovno sredstvo nabaviš. Potem del tega se nahaja tudi načeloma tega bilančnega dobička, v nabavi osnovnih sredstev, ko smo jih za zimsko službo, to je treba vedeti, da se je ogromno opremljalo, se pravi, vezano na to, kar se prej opremljalo. Slušamo nekaj pravi, da bi nam nekaj računovode povedal, kaj je bilančni dobiček. Bilančni dobiček je seštevek dobičkov vseh preteklih let. In če mi gledamo 505 000 evrov, če razdelimo stane na vsa leta za nazaj, je to na letni ravni za komunalo v povprečju 40 000 evrov. 40 000 evrov, s katerimi bi se mi razvijali, pa jih ni, ne? Razvijali rasti, ne vem kaj, amortizacija je nizka, ker so bila nabavljena stara vozila in v bistvu vsi ti dobički, ki so bili, pa da ne rečemo, da za leta nazaj tudi zaradi tega, ker ni bilo določenih poračunov, je tudi, ne vem, na vodi bilo eno leto 100 000 evrov minusa, pa tega uporabniki nič ni poravnalo. In tudi za to gre bilančni dobiček, tega se je treba zavedati. Ni pa ravno neka likvidnostna sredstva, če se želimo razvijati. Ker ne nazadnje, bom rekla, imamo pa mi lahko samo v višini donosa rezultat na vsake enoti. Kaj pa na vodi 8 000 evrov, na odpadki 26 000 evrov, tako da, ne vem, zdaj, če teče kako vprašanje. Lahko tudi računovodja pride, pa razloži. Imamo. Jaz sem danes zdaj imeli 10 minut pauze, tisti, kjer sem zastopka, vam bo računovodja tečaj narediti. Prav, kako bi prišli zdaj na glasovanje? Glede na to, da je bilo povedano, da gre za poročilo do nazaj, jaz mislim, da smo bistveno več odgovor dali tudi na odborje, odbor je tudi povedal, da gre stvari nekje korektno postavljene, predlagam, da se to podsredi. Bomo naredili 10 minut pauze, in kjer ga zanima ta tečaj, materčno vodi se vam predlagam. Stotera drugi kavo zbijem. Ja, vedno, gremo na glasovanje, lahko pa bomo odločitev glasovanje. Jaz predlagam, da smo malo manj cinični. To je zelo resna debata. Ampak to ni postopkovno. To je popolno na moje izvaja, nas zanima. To vendar je potrebno. Ne nazadnje, svet je pravičen dobiti odgovor. Sprejel sem tvojo sugestijo, bolj manj cinično bi bilo, pa lepo, če bi bili vsi svet malo manj cinični. Tega, dajmo to vzajemno zanimno. Prav, gremo na glasovanje. Sprejme se letno poročilo javnih podjetij Komunala Brežice, najprej prosim prisotnost. In pa glasovanje. Tako, zdaj bomo dali pa 10 minut pauze. Pa je aparat, da se kaj čemo.